Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Končno smo ga dočakali. Poletje namreč. Danes je prvi poletni dan in če bo vreme tako, kot je danes, lahko rečemo, da nam bo še pošteno vroče. Naj vas opozorimo, da je treba popiti zadostno količino tekočine in se zadrževati v senci. Seveda pa je priporočljivo tudi, da si privoščite kakšno kepico sladoleda. Saj veste, za dušo. Nocoj pa si oglejte. Seja občinskega sveta občine Hrastnik. Otvoritev kolesarske steze Litija. Otvoritev majskega salona. Pretekli teden je bilo kar nekaj sej občinskih svetov. Kot zadnji so v četrtek 15. junija zasedali svetniki in svetnice občine Hrastnik. Dnevni red je bil zanimiv, seja pa je postregla s kar nekaj konstruktivnimi razpravami. Med drugim so obravnavali finančna poročila javnih zavodov, katerih soustanoviteljica je občina Hrastnik, strategijo za mlade v občini Hrastnik, strinjali pa so se tudi o podelitvi občinskih priznanj. Več o sklepih občinskega sveta pa župan občine Hrastnik Marko Funkel. Moje mnenje je, da številni javni zavodi in javna podjetja delujejo dobro, da si direktori prizadevajo za optimalno možno poslovanje. Seveda, vsi smo imeli težave že preteklo zimo s povečanimi stroški, to se bo nadaljevalo tudi v letu 2023, ampak kot je bilo tudi na današnji seji ugotovljeno, večjih odstopanj ni, tako da želim direktorjem čim bolj mirno leto in čim boljše poslovne izide tudi naprej. Spremembe sta doživela odloka o ustanovitvi KRC in pa odloka o spremembah odloka vrtca Hrastnik. Kaj točno sta te dve spremembi? Gre za zgolj usklajevanje z zakonodajo, pri KRC-u pa za prenos oziroma poenostavitev razlage. Namreč trenutno smo imeli v pravilih zapisano vsak objekt posebej, zdaj bomo to naredili kar za neko besedno zvezo, zato ker se nam upravljanje objektov vsako leto spreminja, dodajamo, kaj ga tudi vzamemo stran, tako da gre za neke vrste poenostavitev, birokratsko poenostavitev celotne zadeve. Sprejeli ste pa tudi strategijo za mlade. Drži, to je v bistvu zadnji kamenček v mozaiku, da lahko postanemo mladim prijazna občina. Jaz sem vesel, da se je svet za mlade zelo na hitro, praktično v nekaj mesecih uspel zorganizirati, nadaljeval tisto, kar je bilo začeto v preteklem mandatu in prepričan sem, da vsak župan si želi imeti tako strategijo za mlade, kot strategijo za invalide, kot dve temeljni listini, ki sta prijazni do teh dveh na nek način ranljivih skupin. V petek je na litijski občini potekala novinarska konferenca ob otvoritvi kolesarske poti od mesta Litija do naselja Pogonik. Sodelovali so župan Franci Rokavec, podsekretar za vodenje investicij z področja infrastrukture na občini Blaž Zarnik, nacionalni koordinator za kolesarstvo na Ministrstvu za okolje, podnebje in energijo Gregor Steklačič, predsednik rekreature Društva za turizem in razvoj kolesarstva Andrej Zalokar, Kristjan Adamlje z Regionalne razvojne agencije za Zasavje in Samir Handanagić, predsednik kolesarskega društva Litijski tempomat. Zdaj predmet te investicije je bila izvedba kolesarke v dolžini 5870 metrov. Gradnja tega pa je stala iz te pogodbe 2.554.000 evrov. Trasa te kolesarke je zelo zahtevna, pač v največji možni meri se prehaja v večji trasi, ceste je pa na tem območju Ljubije zelo zahtevna, se je moče precej plazovita. Pri sami izvedbi smo nekako to cesto razdelili na tri dele. Ena tretjina v dolžini 1750 metrov se je izdelala, se je širila z kolesarskimi pasovi, cesta je široka 7 metrov, 3,5 metra gre za vozni pas, na vsaki strani 1,25 metra kolesarski pas in pa še na vsaki strani 1,5 metra polkine, kjer je pač potrebna mulda, ki je tudi asfaltna povodna mulda v tej širini šleta.
V nedeljo je potekal dogodek z naslovom Litija kolesari, s katerim se zaključuje projekt Ureditev kolesarske poti od mesta Litija do naselja Pogonik, ki ga sofinancira Ministrstvo za infrastrukturo iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, izvaja pa občina Litija. Kolesari so imeli na razpolago dve poti, rekreativno traso, ki je bila dolga 53 km in družinsko traso, ki je bila dolga 20 km od mesta Litije do Kresnic. Na startno ciljnem prostoru je bil organiziran tudi piknik. Letos smo ob zaključku projekta kolesarske povezave že drugič organizirali kolesarjenje v srcu Slovenije. Dejansko kolesarstvo je razgibalo ne samo pač Litijo, ampak tudi Slovenijo. In dejansko letos smo lahko priča izjemnemu povečanju števila kolesarjev na tem dogodku. Dejansko gre za uradno otvoritev kolesarske povezave. Hkrati pa seveda tudi predvsem za seveda spodbujanje tega izjemnega koristnega in kvalitetnega športa in pa seveda samega rekreacije. Seveda smo zadovoljni, da se to odvija prav v tem mesecu, ko praznujemo občinski praznik in v začetku prihodnega meseca bomo sklenili ta dogajanja ob občinskem prazniku tudi z kolesarskim sponom na Gevos, že sedaj prisrčno vabljeni. Letošnji majski salon Zveze društev slovenskih likovnih umetnikov z naslovom Misterij geja prvič poteka v Zasavju oziroma natančneje v revirskih občinah. Majski salon se je pričel v petek, 16. junija, s performansom v Hrastniku, nadaljeval z ogledom galerij v Zagorju in uradno pričel z otvoritvijo v Trbovljah pred Delovskim domom. Odprtje salona je pripadlo predsedniku ZDSLU, magistru Zoranu Pozniču, ki je tudi župan občine Trbovlje. Za nas je povedal. Nam se je zdelo izredno pomembno, da se začnemo povezovati tudi na tem, izredno pomembnem področju, se pravi na področju kulture in umetnosti. In majski salon je izredna priložnost, da začnemo to malo bolj poglobljeno sodelovanje na tem področju na zelo visoki ravni. Majski salon je najstarejša sploh razstava, pregledna vsega, kar slovenska likovna umetnost iznedri že več kot 110 let. Zato je letošnji majski salon še posebno pomemben, ker vzpostavlja pa to regionalno sodelovanje. Zdaj govorim iz stališča kot župan Trbovlje, kot predsednik Zveze društev slovenskih likovnih umetnikov. Sama kvaliteta razstavljenih del in verjetno tudi množica ljudi, ki se bo prišla te stvari ogledati, ker salon bo le trajal skoraj 2 meseca, pomeni definitivno tudi ozaveščanje vsega tega, kar se na tem področju najboljšega trenutno, ne samo v Sloveniji, ampak s tem tudi v Evropi in svetu dogaja. Tako da sem ponosen in res hvala obema županoma naših sosednjih občin, da sta takoj priskočila zraven, če tako rečem, in seveda tudi prispevala k vsemu temu, kar danes tako svečano zaključujemo. Na otvoritvi je spregovorila tudi kustosinja letošnje razstave doktorica Snežana Pintarič, ki je med drugim dejala, da je bila postavitev precej zahtevna, saj so umetniška dela razvrščena v več galerij, več kot 200 del pa je bilo treba tudi primerno umestiti. Umetniška dela več kot 150 ustvarjalk in ustvarjalcev si je možno ogledati v galeriji Medeja in v avli kulturnega centra Delavski dom Zagorje, v Zgornji avli in v Novi galeriji Delavskega doma Trbovlje ter v Zasavskem muzeju Trbovlje v okviru njihovega delovnega časa. V Trbovljah se je v Delavskem domu zbrala zanimiva druščina. V organizaciji Filatelističnega društva Trbovlje so se namreč srečali slovenski postkroseri. Gre za prvo tovrstno srečanje v Sloveniji nasploh. Postcrossing je portal za pošiljanje razglednic, ki deluje od leta 2005 in na zanimiv način združuje člane z vsega sveta. Registriran postcrosser preko portala dobi naslov drugega naključnega postcrosserja in mu pošlje razglednico. Na njo poleg svojega sporočila napiše še
ID razglednice, številko, ki jo je prejel poleg naslova prejemnika in s katero prejemnik prejeto razglednico lahko registrira. Za vsako razglednico je tudi pošiljateljev naslov dodeljen nekemu drugemu postkroserju na svetu, ki mu pošlje razglednico. Prav na srečanju v Trbovljah je bil tudi zanimiv dopisovalni par. Čeprav sta celo oba iz istega kraja, najprej sploh nista vedela, da si dopisujete in da se pravzaprav na videz poznata že odprej z ulice. Za postcrossing skupnost sem slišala od svoje norveške dopisovalke. Zadeva me je zanimala, ker si rada dopisujem, izmenjujem dogodivščine in izkušnje. Zato sem se pač odločila za priključitev. To je bilo leta 2014. Takrat gospoda Janeza še ni bilo z nami, ampak se nam je zelo kmalo pridružil. Prav, a ne? Potem, takrat sem bila precej bolj aktivna, kot sem trenutno. Po 8 letih je le drugače občutek biti član ene skupnosti kot od začetka. A ni resno? Resno. No, in takrat sem pregledvala malo bolj slovenske člane. Opazila sem nadimek Vila Bled, za katerega se je izkazal, da je gospod oziroma član je iz Bleda. In tako sva se nekako... Še bolj spoznala. Spoznala. Tako je. Takole, no, jaz sem tudi gledal, da je na Immortal, se pravi nesmrtna, tam zraven, se go bo ve, kdo to je na Bledu. Jasno, da sva se poznala, ampak nisem pa pojma mi je, da se s tem oba ukvarjava. Krasna stvar je, to povezuje ves svet in vseeno je najlepši dobiti lepo razglednico od kodarkol in nekoga razglednico razveseliti. In to je naš namen, ker imam občutek, da pošta sama sebe ukinja in žaga vejo, na kjeri sedi, pa nas posebej z nemogočo visoko poštnino, ki za, čez morske dežele je na primer trikrat večja kot v Nemčiji, ker pošto sigurno dobiš drug dan, ne pa čez tri dni kot pri nas. Bliža se največji državni praznik, Dan državnosti. V ta namen po slovenskih občinah pripravljajo slavnostne prireditve in tako je tudi v Šmartnem, več pa župan. Na tem mestu bi vse vljudno povabil v soboto 24. junija, ob 20. uri na osrednji trg v Šmartno pri Litiji, kjer občina organizira prireditev v prazniku. Letos smo se odločili zadevo zastaviti malenkost drugače. Slavnostna govornica letošnje prireditve bo gospa Ida Dolšak. Za glasbeno spremljavo na prireditvi bo skrbela skupina Manuš, tako da pridite vsi vljudno vabljeni. Vabljeni na odprtje razstave z naslovom Ples je življenje 22.6. ob 18. uri v fotogaleriji F2.8. Fotograf Janez Kukec-Mezek se bo predstavil v striptihi, s katerimi na svoje vrste način upodablja ples in žensko ter na tak način gradi zgodbo. Vsak opazovalec jo lahko predstavlja na svoj način, kar daje razstavi še poseben čar. Avtor se s fotografijo sicer ukvarja od osnovnošolskih dni. Za svoje fotografije je prejel razstavljavska naslova KMF, FZS in AFIAP. Je tudi avtor dveh bogatih knjig fotografij. Prva je izšla leta 2016 z naslovom Vom po koži. S pomočjo delovne štipendije, ki mu jo je podelila Javna agencija za knjigo, pa je projekt izvedel plesne fotografije in posledično izdal drugo knjigo z naslovom Tkalnica sanj. Društvo Valva Zorjeva Konjenica na Jelši od 23.6. do 26.6. organizira tabor. Letos društvo praznuje 30 let delovanja, zato bodo vse prireditve v občini Šmartno in Litija. Ob te priložnosti vas vabijo za obisk katerekoli destinacije. Ja, za Valvo Zorjevo Konjenico smo letos, ki je pač jubilejni leto, pripravili tabor v Jelši. Kot zdaj že zadnjih 5 let, nimamo več teh dolgih pohodov, ampak samo tabore, iz katerega kot je izhodišče in potem odjezdimo na različne kraje. Letos bomo, nekako smo se odločili, da obeležimo jahanje po naših občinah, okrog gradu Bojšpark, po občini Šmartno in občini Litija. Tabor, nekako smo takole pripravili naš program. V petek se zvečer dobimo, vsi konjeniki
Naši člani ali pa jahači Valvazorjeve konice je sestav iz cele Slovenije, prihajajo z Primorske, Štajerske, Dolenske, Gorenske, tu vse posod, znotranske. Ja, v petek zvečer imamo prvo srečanje, potem v soboto pač odjezdimo po obronkih naše lepe občine in ob 12. bomo na gradu Bongšpark. Ta dan ob 12. bomo edini dan, ki bomo na gradu s konji. Ne? Tako da, če kdo nas želi prideti pogledati, naj pride v soboto, bo cela konjenica tam. Pričakujem dosto udeležencev letos, ker je pač jubilejni dan oziroma jubilejne leto. Potem od zgradu Bongšpark odjezimo v Črni potok, v dom Tisje. Tam bojo naše oziroma varovance pripeljali ven iz doma, tako da se z njim srečamo. Potem obiščemo Sitarjevec, rudnik Sitarjevec in pa na koncu tega dne gremo v Šmarten na proslavo pred dnevom državnega praznika, ki jo Šmarten vsako leto pač obeležuje. In nazaj ježa v tabor Jevša. Tabor Jevša, gostilna pri Rozi pod Toplarjem. V nedeljo jezdimo na Tisje, iz Tisja na Grmado, obeležje dveh zadnjih zgodovinskih spomenikov, potem od tukaj pa potem nazaj v tabor Jevša in organiziran imamo prevoz z avtobusom na grad Bongšpark. V ponedeljek jezdimo po občini Litija, pridemo sem, obiščemo Šmelc, tukaj nam pripravljajo malo presenečenja, bo vrtec, bo dom Tisje enota Litija. Tukaj pripravljajo presenečenje, nas bo obiskal še vrtec in pa zavod VDC, poleg oskrbovancev doma. In potem se vračamo nazaj na občino. Tukaj pred občino naredimo kratek pozdrav županu in potem nazaj v tabor Jevša. V taboru ob koncu še razdelimo listine in zahvale vsem konjenikom in zaželimo srečno pot in se srečamo na naslednjem taboru, kjerkoli pač ga že bomo organizirali. Šolari, ta teden je za vas še zadnji predpočitniški. Naj bodo počitnice uokvirjene s svobodo, tisto prvinsko, nenavezano na virtualni svet. Kafka je nekoč zapisal, svoboden sem, zato izgubljen. Privoščite se nekaj izgubljenosti, pa naj to ne velja samo za mlade, ampak tudi ali predvsem za nas odrasle. Pa lahko noč.